Predstavljamo vam vozilo Volkswagen Caddy z dizelskim motorjem. Vozilo je letnik 2020 in ima 120.934 prevoženih kilometrov. Vozilo ima zadnji smočni lonec v odličnem stanju, zadnje levo in desno vzmetenje oboje brez poškodb, rezervoar goriva v odličnem stanju. Prednje levo vzmetenje s komponentami vzmetenja so brez poškodb, tudi na desni strani vse komponente so v odličnem stanju. Zaščita motorja je brez poškodb, prednji odbijač vozila z nekaj površinskih praskic, vendar kljub temu je v dobrem stanju. Prednje levo platišče je brez poškodb, pneumatike imajo 5,47 mm profila in so letnik 2023. Levi prak vozila z nekaj površinskih praskic. Zadnje platišče na levi strani z nekaj odrgninami. Pneumatike so letnik 2023 in imajo 6,59 mm profila. Zadnji odbijač vozila ima nekaj površinskih prask, vendar je kljub temu v dobrem stanju. Zadnje desno platišče prav tako z nekaj površinskimi odrgninami. Pneumatike so letnik 2023 in imajo 5,62 mm profila. Desni prak vozila je brez poškodb, ter prednje desno platišče tudi brez poškodb, pneumatike letnik 2023 ter 4,89 mm profila.